Gledate gorenjska poročila na GIP-TV. Občina Tržič bo letošnje delovanje ljubiteljskih kulturnih društev podprla z 68 tisoč evri. Na lani objavljen razpis se je prijavilo 17 društev. Mladinsko gledališče Tržič, Društvo upokojencev, Kulturno društvo Kruh križe, Kulturno društvo Svetega Janeza Krstnika Kovor, Fotoklub Tržič, Zveza kulturnih organizacij Tržič, Kulturno društvo Pihalni orkester Tržič, Kulturno društvo Pevsko društvo Zupan, Kulturno društvo Lom, Kulturno društvo Ignacij Hladnik Tržič, Kulturno društvo Svarun, Kulturno društvo tržiških likovnikov, Kulturno društvo Folklorna skupina Karavanke, Kulturno društvo Zalirovt, Kulturno društvo Lejli in Kulturno društvo Jirbas. Za redno dejavnost kulturnih društev bo občina Tržič letos namenila 22 tisoč evrov, za izobraževanja 3600, samim projektom je namenjenih 21 600 evrov, obratovalnim stroškom društev pa skoraj 21 tisoč. Med upravičenci do občinskih sredstev je tudi Kulturno društvo Lom pod Storžičem, ki ima 45 članov in bo čez 2 leti praznovalo častitljivih 100 let. Kaj vam pomenijo sredstva, ki jih dobite iz proračuna, zakaj jih porabite? Ja, moram priznati, da nam res veliko pomenijo. No? Res veliko pomenijo. Tukaj moram priznati, da se je občina zelo potrudila. Napram, bom rekel, jaz sem nastopil predsedništvo leta 1990. In takrat je bo popolnoma drugače financirano iz strani občine kulturna društva. Zdaj pa res dobijo društva denar, za kar delajo, pa tisti, ki delajo. Ne dobijo društva, ki ne delajo. Župan Sajovic je zadovoljen, da v občini Tržič ne zmanjšujejo sredstev za kulturo, kar se pozna tudi na količini in kakovosti kulturnih projektov. Je pa tisto, kar je naš prispev bogatemu, pestremu in pa razgibanemu kulturnemu življenju občin, ki združuje skoraj 20 društev, tudi v tem, da imajo društva ugoden, marsikdaj tudi brezplačen dostop do prostorov. Taka je zgodba kulturnega centra, ki ga društvo lahko koristi enkrat na leto, brezplačno. Za prihodnja leta se napoveduje sprememba pravilnika o sofinanciranju tržiških kulturnih društev, s katero bi omogočili bolj dinamično razporejanje sredstev med posameznimi društvi. Občina ima sprejeto srednjeročno kulturo strategije in pa ta trenutek se že pripravljamo do tega, da analiziramo prostorske možnosti, ki bodo kulturi v Tržiču prinesle več prostora in pa boljše možnosti za delovanje. Tržiški kulturniki bodo letos pripravili 2 še posebej veliki prireditvi. Ob 90-letnici Pihalnega orkestra Tržič bodo 20. maja priredili srečanje pihalnih orkestrov, ki se ga bo udeležilo več kot 300 godbenikov. V oktobru pa bo z jubilejem domačih fotografov sovpadalo srečanje gorenjskih fotografskih društev. Na koncu pa samo z mojega mesta ena velika in pa iskrena zahvala tržiškim kulturnikom za njihove, stotere prireditve, za njihovo bogato sporočilo in pa doprinos življenju v našem mestu. In vidi se, da zaključim sporočilom Prešerna, ne, da ni slep, kdor se s kulturo ukvarja, vsaj v Tržiču zagotovo ne.